Ideja je prišla, moram reči, od Tomaža, zato da na nek način formalno se ustanovimo in v bistvu skupaj rešujemo probleme, ki se bojo pač nakopičili v našem Posavju in na nek način, da se vendarle ve, kdo nas je poslal v Ljubljano in kdo nas je izvolil. No, prva tema je, ki smo se danes sprejeli, so problematika umeščanja hidroelektrarne v Mokricah, tako da imamo jutri ob 19. uri že prvi sestanek na ministrstvu za kmetijstvo, potem na okolju, da jasno povemo, da hidroelektrarne enostavno niso zaključene in da če ne bodo zaključene, ne bo rešena ta protipoplavna varnost v tem koncu, da ne govorimo o zeleni energiji in tako naprej in jaz mislim, da je čas, da tudi politika svoje reče. Tem bo seveda veliko, ena od ključnih tem je tudi pokrajine, tle moramo vendarle skupaj držati, če bo prišlo do ustanovljanja pokrajin. Druga zadeva so, kar je vezano na, bom rekel, na šolstvo, izobraževanje na tem koncu Slovenije, seveda se ne bomo mogli izogniti problemu bolnice Brežice, cestne povezave in pa tudi druge zadeve, ki verjamem, da jih bomo tudi slišali od županov. Lejte, jaz mislim, da župani že zdaj neformalno zelo dobro sodelujemo z vsemi. Moram reči, da imajo naše občine dobre župane, ki tudi med sabo, ne glede na politično pripadnost, zelo dobro sodelujejo in verjamem, da se bomo znali vsi skupaj vklopiti. Imamo zdaj še enega evropskega poslanca in posavska pokrajina, mislim, da je kar politično dosti zastopana, da lahko premakne tudi kakšno stvar.